Dobar dan vsem, ki ste tukaj, vsem, ki se bodo še zvrstili v tem prostoru in posredovali svojo misel, svoja spoznanja v zvezi z življenjem in delom na nek način letošnjega jubilanta, pokojnega gospoda nadškofa Alojzija Šuštarja ob 100-letnici njegovega rojstva. Poseben pozdrav častnemu mentorju tega simpozija, gospodu predsedniku republike, Borutu Pahorju, ki bo navzoč pozneje, dekanu teološke fakultete, gospodu Janezu Vodičarju, potem teološki fakulteti kot takšni, ki je organizirala ta simpozij, ta projekt ob 100-letnici rojstva nadškofa Šuštarja, z gospodom škofom Jamnikom in njegovimi sodelavci, kakor tudi z vsemi tistimi, ki ste se poglobili v življenje in dediščino pokojnega nadškofa in nam jo boste danes pripravili. Kot smo slišali, bomo v soboto, 14. novembra, obhajali 100 let rojstva pokojnega gospoda nadškofa. In zato je prav, da ob 100-letnici njegovega rojstva pogledamo njegovo življenje in skušamo odstreti, kako je v razmerah časa razvijal svoje darove, da jih je potem v različnih službah v cerkvi, pri nas in v Evropi uporabljal v dobro ljudi. Čeprav doživljamo zahteven čas, ki hoče, da od sebe damo najboljše. Najboljše, kar smo, najboljše, kar znamo, nas to ne sme ujeti v sedanji trenutek in v sedanje potrebe. Pomembno je, da ostajamo odprti. Odprti tudi za druge čase, za druge razmere, odprti za druge ljudi. Časi, ki jih je doživljal nadškof Šuštar, so bili enako prelomni. Niso se lomili časi, niso se lomile razmere, lomili so se ljudje. Ljudje znotraj sebe in ljudje v medsebojnih odnosih. Ob sedanji pandemiji žrtve štejemo v 100 000 za enkrat. Časi, ki jih je živel nadškof Šuštar, so žrtve šteli v 100 milijonih. In kljub podivjanosti časa in vrednotenju človeka je on rasel in tudi zrasel v človeka, v humanista, v kristjana, v duhovnika, v škofa. Pred očmi je imel odločitev, ki jo je sprejel ob novi maši in ga je navdihovala vse do smrti. Božjo voljo spolnjevati. Tako v divjanju najhujše hudobije rastejo sadovi odlične plemenitosti v spolnjevanju Božje volje. Prepričan sem, da bodo prispevki današnjega simpozija orisali veličino moža, duhovnika in škofa, ki jo je nadškof Šuštar razodeval na različnih področjih svojega življenja in svojega delovanja. Po teku simpozija želim Božjega blagoslova in naj bo vse spoznano na vdih za ljudi našega časa, za ravnanje danes in v prihodnje. Hvala lepa.